Dragi moji Slovenci, star slovenski pregovor pravi, povsod je lepo, vendar doma je najlepše in to lahko zagotovo se pritrdim. Moja Slovenija je bila, je in vedno bo moj dom. Zdaj je čas, da preživite počitnice v Zgornji Savinjski dolini, moja Slovenija. Moja Slovenija je v času epidemije oziroma, ko moramo ostati v mejah države, še lepša, kot se je zdela prej, je najboljša sestavljanka različnih priložnosti za rekreacijo v naravi in polna možnosti za nova doživetja. V Sloveniji je lepo biti turist, ker rada doživim kaj lokalno izvirnega. Zdaj je čas za obisk Zgornje Savinjske doline. Moja Slovenija.